Ja, vse tukaj, gledajte, slan izi. Jaz tukaj razlam slan na najbolj izi način. Danes bomo na hitrico pogledali, kaj je pravilno. Brez da ali ne da bi. Naprimer, odšel, ne. Tukaj imamo pač primera, ne. Odšel je, se poslovil. In večino Slovencev uporablja eno od teh dveh oblik. Sam večino Slovencev je tudi ima narobe, zato ker uporabljajo napačno obliko. In ta oblika je brez da. Zdaj ga, jo bom kar zdajle že takoj prečrtal. Zaradi tega, ker pravilna oblika je ne da bi. Torej, odšel je brez da bi se poslovil, ne. To je čisto narobe, ni prav, čeprav večino Slovencev v bistvu uporablja to tako in to tako reče, zapiše kakorkoli. Pravilno je, odšel je ne da bi se poslovil. Ne da bi ne da bi se poslovil. Čeprav sem se še enkrat napisal. Odšel je ne da bi. To je pravilna oblika, zaradi tega bom dal tudi tukajle kljukico. Ta tukaj gor je napačna, ampak ta tukaj je pa čisto pravilna. To si zapomnite. Pa to mi je tudi predlagala gospa Marjana, torej njej se zahvaljujem. In v bistvu to je bil nekako konec ta prvega filmčka neke nove miniserije na YouTube kanalu Slonizi. In to so slovnični namigi. Poglejte si mogoče še kakšen drug video, ampak to miniserijo bom tudi zdaj nadaljeval. In mogoče se naročite ali pa všečkajte ta video. To, kjerkoli od teh dveh stvari bi mi tako ful pomagalo, resno. Pa oboje brezplačno. Bi pa tudi ful vesel, če bi kakšnemu prijatelju povedal. Ampak to je to. Upam, da se vidimo šele drugič. Lepo se imejte. Čau.